Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. V današnji oddaji je z nami Matej Arčon, ki se za mesto župana v mestni občini Nova Gorica poteguje na listi Liberalne demokracije Slovenije. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vam in vsem gledalkam in gledalcem televizije Primorka. Povejte za tiste, ki vas mogoče malo manj poznajo, kdo pravzaprav je Matej Arčon? Matej Arčon ima 38 let, živi od rojstva v Novi Gorici, se s politiko ukvarja od leta 1997, je človek, ki zna poslušati, zna ljudi povezovati in predvsem pri ljudeh iskati pozitivne lastnosti. Sem 3 mandate svetnik mestnega sveta mestne občine Nova Gorica. Leta 2007 sem postal tudi državni svetnik Republike Slovenije. Istega leta sem dobil pa tudi enih najlepših nazivov na svetu. Postal sem očka sedaj že 3-letnega sina Martina. V prostem času se ukvarjam z rekreacijo, poleti morje, po zimi smučanje, sicer pa največ v prostem času namenjam prav mojemu sinu Martinu. In zakaj ste se odločili, da se boste na letošnjih volitvah potegovali za mesto župana mestne občine Nova Gorica? Ker tako kot veliko občank in občanov si želi sprememb, ker imam najboljši program, ki imam ljudi, ki zagovarjajo ta program in ker verjamemo, da Nova Gorica potrebuje nov zagon. S katerimi projekti se lahko doslej pohvalite, na katerih področjih ste največ delali? Jaz bi svoje dosežke predelil na 3 področja in tudi zadnjih 3 let. Na državnem nivoju, kot državni svetnik, sem bil en glavnih akterjev za dokončanje hitre ceste Razdrto-Vipava. Bil sem velik borec za ohranitev statusa Slovenskega narodnega gledališča. Bil sem en pobudnikov za sanacijo zadrževalnika Vogršček in ne nazadnje tudi pobudnik, ki je preko državnega sveta dal pobudo za odgovornost glede odvisnosti iger na srečo in prav ta pobuda je bila pozitivno sprejeta in prav ta pobuda je sedaj v strategiji igralništva tudi zapisana. Kot profesionalni podžupan mi je bil cilj pridobiti čim več državnih sredstev v našo občino. In na vse te projekte, ki jih bom tudi naštel, sem več kot ponosen, predvsem na ljudi, s katerimi sem sodeloval. Na razvoj Trnovske manjške planote smo pridobili 300 tisoč evrov. Zgradili smo več kot potrebno in tudi obljubljeno protihrupno ograjo pri materinskem domu, 20 tisoč evrov. Večkrat že odloženo in ponovno vnešeno investicijo države za zgraditev krožišča v Rožni dolini, ki je najnevarnejših odsekov, 130 tisoč evrov. Sodeloval sem pri sanaciji in dokončanju mosta v Dornbergu in ne nazadnje tudi pri zadrževalniku Pikol, ki bo dal tudi nek nov zagon Rožni dolini, predvsem pri razvoju obrtne in podjetniške cone, kjer je sedaj bivši Markus nasproti univerze. Na občinskem nivoju sem koordiniral partnerstvo za razvoj, ki je temeljil na 3 projektih in sicer na razvoj univerze. Določili smo lokacijo, čaka sprejem občinskega prostorskega načrta in tudi smo bili uspešni pri zagotavljanju stanovanj za mlade družine. Sicer ne toliko, kot smo si zadali, ampak vendarle 60 stanovanj v enem letu ni slab dosežek. In kot zadnje bi poudaril sprejem prepotrebnega in preveč let čakajočega občinskega prostorskega načrta, ki smo ga vsaj razgrnili in upam, da bo v kratkem tudi sprejet v zadovoljstvo vseh občank in občanov. In tu bi poudaril še sistematično ureditev ulice 9. korpusa in še bi lahko našteval projekte, s katerimi sem deloval, ampak jaz mislim, da z vsemi temi projekti sem ponosen, da sem lahko sodeloval in tudi jih nekatere tudi vodil. Veliko izkušenj torej, ki vam bodo pomagale pri županovanju, če boste izvoljeni za župana. Gospodarstvo je tema, ki se je vedno dotikamo, zelo pomembna. V tem trenutku je v krizi. Kako mu lahko pomagate? Je župan, ki govori, da bo zagotovil delovna mesta, po moji oceni zavaja volivke in volivce. Naloga župana je, da sprejme vse potrebne prostorske načrte, da pridobi evropska in državna sredstva za komunalno opremo zemljišč, da skuša privabiti v svoje okolje investitorje in te investitorji lahko vlagajo v infrastrukturo in seveda tudi v zaposlitev ljudi. Predvsem pa se mi zdi pomembna naloga župana, ki mi ni sram povedati, da mora zagotavljati delo našemu gospodarstvu, našim obrtnikom in jaz kot župan bom to tudi z veseljem počel. Dotakniva se še hita. Igralništvo je pomembna panoga na Goriškem in tudi hit je v tem trenutku v krizi.
Hit je v krizi. Politika v Ljubljani je odločala, namesto da bi odločili mi, ki z njim tu živimo. Hit ni ta predsednik uprave, ni prejšnji, niti predprejšnji, ampak so ljudje, ki delajo v tej družbi in smo mi, ki živimo z njim. Zato bom kot župan aktivno igral vlogo pri preprečevanju morebitne privatizacije Hita, ki je vse več se med ljudmi govori in jaz mislim, da je naloga župana in sosednih županov kot lastnikov, da igramo aktivno vlogo, da vse tiste zgrešene investicije izven, če rečem, novogoriške občine ali meja, privatizirajo tisti, ki jih želijo svojim lastnim denarjem. Jaz bom to definitivno preprečil in Hit je tako pomembna družba, kateri moramo dati posebno pozornost in v nadzornem svetu Hita sam kot župan ne bom sedel, ker zakon ne več dovoljuje o integriteti, ampak bom tam postavil človeka, ki ima močne izkušnje iz vodenja gospodarskih družb. O enem problemu smo veliko govorili, veliko poročali v preteklem mandatu. To je reševanje problematike z SGP-jem. Vsi to poznajo in vsi tudi pravijo, da pravzaprav ta problem z SGP-jem ustavlja razvoj mesta. Je ta problem rešljiv? Ja, SGP je razvojni krč Nove Gorice. To si je treba priznati. Treba je tudi si priznati, kdaj je nastal ta problem. Ta problem je nastal med letom 1993 in 1998. 1993, kaj je bil sprejet zakon o gospodarskih javnih službah, leta 1998 je bil zakon o zaključku lastninjenja. Če bi v tem obdobju mestna občina Nova Gorica samo opredelila travnike, pločnike, zemlišča, ceste kot komunalna infrastruktura, to ne bi bilo predmet lastninjanja in to bi bilo v lasti mestne občine Nova Gorica, v lasti občank in občanov. In to je bila ključna napaka, ki se je zgodila, poudarjam še enkrat, med letom 1993 in 1998. Vse, kar je danes, je posledica te napake. Občina je žal takrat spala. Danes moramo uporabiti vsa pravna sredstva in kot župan bom tudi uporabil vsa možna pravna sredstva, ne nazadnje, lahko tudi odprl ponovna pogajanja, kajti po moje oceni, dober pogajalec se nikoli ne neha pogajati in nikoli ne zapre vrat. Jaz verjamem, da bomo lahko v enem letu to tudi uspešno rešili in v zadovoljstvo vseh občank in občanov in predvsem v razvoj tega mesta. In če se iz mesta sedaj podava na periferijo, vi ste obiskali vse krajevne skupnosti v zadnjih tednih. Če greva kar lepo po vrsti, kaj nameravate po določenih območjih, najprej greva na Trnovsko in Banško planoto. Kaj je tam najbolj pomembno? Za razvoj Trnovske in Banške planote so pomembne tri stvari. In sicer voda, 5% občank in občanov še vedno nima vode, v 6 letih garantiram, da bojo imeli. Druga stvar so ceste, ki so pretežno v državni lasti. Sam kot župan, če bo potrebno, sem vam dnevno odpeljal v Ljubljano, da končamo ta cestno povezavo med Novo Gorico in Trnovsko Banško planoto. In tretja stvar, ki je seveda razvoj turizma na Trnovsko Banški planoti. Iz planote še v dolino. Najprej en del doline, Osek, Šempas, Vitovlje, recimo na tej osi. Kaj je v teh krajevnih skupnostih pomembno? Ja, te tri krajevne skupnosti, ki ste jih omenila, imajo nekaj skupnega. Dobili bojo novo čistilno napravo, ki bo locirana v Ozeljano, ki bo oskrbovala vse omenjene krajevne skupnosti. Kanalizacijski sistem do leta 2017 mora občina biti pokrita 95% s čistilnimi napravami. Uredili bomo vaško jedro tako v Šempasu kot tudi v Oseku. V Ozeljano bomo dokončali kanalizacijski sistem v Oseku, v krajevni skupnosti Osek, Vitelje, pa bomo na novo zgradili kulturni dom, ker mislim, da to je ena krajevna skupnosti, ki je bila v zadnjem desetletju tudi najbolj zapostavljena. V Ozeljanu pa bomo v bivši